Pretekli petek je v okviru festivala Mlade literature Urška potekalo regijsko srečanje za severovzhodno Slovenijo. Srečanje se je odvilo v razstavišču knjižnice Ivana Potrča Ptuj. Svoja dela so predstavili mladi avtori, dogodek pa je potekal v soorganizaciji knjižnice ter Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti območna izpostava Ptuj. 6 predizborov je po vsej Sloveniji regijskih srečanj, eno teh je torej danes na Ptuju. Prijavilo se je 12 mladih literatov iz območja severovzhodne Slovenije. Prijavili so se na natečaj za svojimi deli pod šiframi in vsa ta dela je prebrala in ocenila selektorica gospa Ana Porenta. Rekla bi tako, 12 avtoric in avtorjev je sodelovalo na tem natečaju. Zelo raznolik nabor prispevkov. Imamo recimo 2 kar obširni prozi, tretja mal krajša, vse ostalo pa je poezija. Poezija pa se giba od take bi rekla rimane, ki je pomembna tudi melodija, do takega prostega verza, to je v večini primerov, in kjer je ta sporočilnost zelo pomembna in stopi v ospredje. Zdi se mi zelo pomembno, da pišejo, in tudi jaz jih zelo spodbujam k temu, hkrati pa tudi k branju tistih avtorjev, ki morda se ukvarjajo s podobno tematiko kot oni sami, pa tudi širše, da mal najdejo različne načine, kako izraziti neka občutja, neke stvari, kako popisati recimo nek dogodek, kako ga prikazati, ne samo opisovati. Mladi literati so se v svojih delih torej lotili najrazličnejših vsebin. Iza se je predstavila s svojimi pesmimi. No ja, jaz sem začela pisati res v osnovni šoli, vendar dolgo časa nisem do srednje šole. Do letos pravzaprav in letos zaradi določenih situacij, ki so se zgodile v mojem življenju, sem iskala rešitev v svoji poeziji in v izražanju s poezijo. In sem zato začela tudi pisati. Torej so bolj osebno izpovedne, nekatere so tudi družbeno kritične. Točnega števila ne vem, ker se tudi nahaja nekaj doma. Predvsem pa jih je nastalo tudi v februarju, rok je bil do februarja, ampak v februarju je nastalo veliko več pesmi, ki so tudi bolj kvalitetne, tako da bomo zdaj videli, kako bo s temi, ki sem jih oddala za ta natečaj. Finalni del festivala Mlade literature Urška 2023 bo potekal 2 dneva z razglasitvijo zmagovalca Uršljana Uršljanke v petek 13. oktobra v Slovenj Gradcu z nastopom 5 finalistov. Nagrada je izdaja prvenca, knjižnega prvenca, ki ga toga avtor, ki je pač razglašen za Uršljana, pripravi skupaj z mentorjem. In na naslednji Urški, naslednje leto, je predstavljen tudi ta prvenec.